V trgovini pri rdečem sukancu je živel gumbek mirno in prijetno življenje. Z drugimi srebrnimi gumbki je bil na polici v leseni izrezljani škatli. Kupcev, ki bi se zanimali za takšne gumbe, ni bilo veliko. Zato so srebrni gumbki živeli v tovarištvu in slogi. Čez čas pa so se samote naveličali. Zaželeli so si oditi v svet, da bi se pokazali, kako lepi so. Samo en gumbek si ni upal niti pomisliti, da bi krojač vzel v roke tanko in ostro šivanko in ga sukamcem prišil na suknič. Najraje bi ostal v škatli in o njej dolgo in zadovoljno živel. Kadar so ostali gumbki trdno spali, si je zapel pesmico, ki si jo je sam izmislil. Krojaček, krojaček, ne boš me prišil, pred tvojo šivanko se varno bom skril. Če našel me boš in me v roke dobil, se spiti bom zmuznil in spice bom skril. Nekega dne je v staro prodajalno vstopil majhen in suhljat možiček. Dobar dan. Dobar dan. Kaj lahko postrežem? Srebrne gumbke bi rad. A, takoj, takoj, takoj. No, poglejte, tu imam škatlo s srebrnimi gumbki. A, bi vzeli te? Prosim, kar vse mi daj. No, z veseljem, z veseljem, z veseljem. 1, 2, 4, 7, 9, 11, 19, 26, 34, 37, 53, 75, 79, 80. No, to je vse, kar nam je še ostalo, mojster. Boste res vzeli vse? Seveda, ravno prav jih bo. Prodajalec je začel gumbke dajati v papirno vrečko. Ko pa je imel v rokah zadnjega, se mu je srebrni gumbek izmuznil med prsti, se zakotalil po mizi, skočil na tla in se skril pod omaro. Prodajalec se je pognal za gumbkom, vendar ni bil dovolj uren, da bi ga zgrabil. Spustil se je na kolena in iskal po podu. Pst, tiho bodite, nekaj slišim, kakor da bi nekdo v daljavi pil. Vsi, ki so bili v prodajalni, so napenjali ušesa in prisluškovali. Krojaček, krojaček, ne boš me prišil, pred tvojo šivanko se varno bom skril. Če našel me boš in me v roke dobil, se spiti bom zmuznil in spice bom skril. Ja, kaj pa je zdaj to? Prodajalec in nekaj kupcev se je spogledalo in se prijelo za glavo. Prepričani so bili, da sanjajo, pa niso. Ko sta se prodajalec in krojaček spravila oba na kolena in plazila po tleh, da bi srebrni gumbek zbrskala izpod omare, se je gumbek že zakotalil na drugi konec prodajalne in se od tam oglasil svojo pesmico. Krojaček, krojaček, ne boš me prišil, pred tvojo šivanko se varno bom skril. Če našel me boš in me v roke dobil, se spiti bom zmuznil in spice bom skril. O, joj, prejoj! Vsi kupci so jo bledi ko smrt ucvrli iz čarovniške trgovine. Samo krojaček ni in ni odnehal. Morava ga dobiti, morava! Jutri pridejo godbeniki po nove obleke. Pred mestno hišo imajo koncert. Kaj bo? Kaj bo, če ne najdeva srebrnega gumbka? En godbenik bo ostal brez sukniča. Revež krojaček je tako milo stokal, da so se ga zdaj usmirili še drugi prodajalci, ki so se spravili na tla in vneto iskali pobegli srebrni gumbek po vseh kotih. Zdaj gumbek res ni mogel nikamor več uteči. Dvema prodajalcema se je še izmuznil, tretji pa ga je zgrabil in frk stlačil v vrečko. Ura! Ko je krojaček vesel, da ima vseh 80 srebrnih gumbkov odšel,
so si vsi oddahnili. Krojaček je prišel v svojo delavnico in se urno lotil dela. Na svetlo modre sukniče z rdečimi našitki je šival srebrne gumbke. Delo mu je šlo tako hitro od rok, da je kar požvižgaval od veselja. Kmalu je prišil prav vse gumbke, razen enega. Tedaj pa se je zataknilo. Ni ga mogel obdržati med utrujenimi prsti. Srebrni gumbek je bil kot živ. Krojaču se je izmuznil med prsti, smuknil na tla, od tam pa pod stojalo za obleke. Ko je začutil, da je na varnem, si je našel udoben kotiček, se zleknil in zapel. Krojaček, krojaček, ne boš me prišil, pred tvojo šibanko se varno bom skril. Če našel me boš in me v roke dobil, se spiti bom zmuznil in spice bom skril. Aha, to si ti, mali srebrni pobalin, le čakaj me! V roke je vzel metlo in bezal z njo pod stojalom in po kotih. Toda srebrnega gumbka ni bilo nikjer. V krojaško delavnico so začeli prihajati godbeniki po svoje nove obleke. Ko so videli, kako krojaček opleta z metlo po delavnici, so pomislili, da v možičkovi glavi ni vse v redu. Ko pa jim je začel pripovedovati, kaj vse se mu je tega dne zgodilo, so bili godbeniki prepričani, da se je krojačku zmedlo. Seveda, preveč se je naprezal, to je tisto, so si mislili. Tedaj so zaslišali pesmico, ki je prihajala tam nekje izpod starega razmajanega ogledala. Krojaček, krojaček, ne boš me prišil, pred tvojo šibanko se varno bom skril. Če našel me boš in me v roke dobil, se spiti bom zmuznil in spice. Poglejte ga, tja poglejte, izpod ogledala kuka. Zdaj pa ne boš več ušel nikamor več. Ojoj, ojoj, na pomoč, na pomoč. Na tega, prkolina srebrnega, nikamor vam ne bo pobegnil, mojster Šivanke. Močna godbenikova roka je trdno držala srebrni gumbek, potem pa ga je previdno in počasi položila v krojačkovo roko. Krojaček je gumbek prišil na suknič z najmočnejšim sukancem, ki ga je premogel. No pa je, končano je. Pomerite, prosim. Debeli godbenik je suknič oblekel, se pogledal ogledalo, zavihal brke, zadovoljno pokimal in odšel. Na trgu pred mestno hišo, kjer se je kar trlo ljudi, so bili razpostavljeni godbeniki. Debeli godbenik z novim sukničem je v zadnjem trenutku prisopihal na svoje mesto v orkestru. Res je bil že skrajni čas, kajti na slavnostni oder, okrašen z zastavami in zelenjem, je stopil župan in blagozvočno spregovoril zbrani množici. Slavna gospoda! Proslavljati tako pomemben jubilej, kot je stoletnica mestne godbe, niso mačje solze. To je več kot pihati kašo ali pa viti brke. To je pravi, slavna gospoda, veliki jubilej, ki je v čas in tudi ponos našemu slavnemu mestu. Glasno je navdušeno in zelo dolgo je potem župan še govoril in govoril in govoril in ko je mislil, da je že vse povedal, se je pomembno ozrl po poslušalcih na trgu. Naš sklep, naša obveznost v tem trenutku nam veleva uspodbudno zaklicati
naj žive naši vrli godbeniki. Navdušenemu ploskanju ni in ni hotelo biti konec. Zato so muzikanti zaigrali koračnico. Še prav posebej se je izkazal debeli godbenik z bombardonom, ki je tako vneto pihal in se tako zelo napenjal, da se je odtrgal srebrni gumb na njegovem novem sukniču. Odletel je visoko v zrak, od tam pa čof! Naravnost odprtino glasbenikovega bombardona. Zaman je srebrni gumbek kričal iz teme. Nihče ga ni slišal. Celo debeli godbenik, ki je igral na bombardon, ga ni slišal. In s tem, slavna gospoda, s tem je današnja proslava končana. To je, pravim, konec. Za konec pa, da se povabim na veselico. Razigrana množica in jubilanti muzikanti so odkorakali na veselico, le debeli godbenik z bombardonom je razžaloščen in jezen tekel domov. Obupan je ženi pokazal prazno gumbnico. Da se to zgodi meni. Meni, ki sem najpomembnejši godbenik v orkestru. Brez gumba sem, tako rekoč, brez nove obleke. Žena je vneto brskala po škatli, toda ustreznega in lepega gumba ni našla. Ne drugega, prosim, ne drugega! Mene priši! Obljubim, da bom odslej priden. Prav zares bom priden in nikamor več se ne bom skril. Kar takoj me priši, ker me zelo, zelo strah. Debeli godbenik je med ženinim iskanjem gumba vrtel v rokah svoj priljubljeni inštrument. In glej ga šmenta! Ko je zasukal bombardon, se je iz njega ves kesan prikotalil srebrni gumbek. Imam ga, žena! Imam srebrni gumb! Upam, da mi zdaj ne bo več ušel. Žena je nežno zgrabila srebrni gumb in ga trdno prišila na svečani suknič, ki je odslej zvesto spremljal godbenika na vseh koncertih in pomembnih potovanjih. Kaj pa srebrni gumbek in njegova pesmica? O ne, ni je pozabil pesmice. Kadar je bil gumbek prav posebno vesel in zadovoljen, kadar je pripovedoval o svojem življenju, je godbeniku in njegovi ženi prav rad zapel. Krojaček, krojaček, ne boš me prišil, pretvoja živako se varno bom skril. Če našel me boš in me v roke dobil, se spiti bom zmuznil in spit se bom skril. Tako je do včeraj resnično bilo, a zdaj mu